Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo zdrav iz studija televizije AS v Murski Soboti, kjer imam posebno gostjo danes, to je Marija Pušenjak iz Ljutomera. Marija, lepo zdrav. Dobar dan in lepo zdrav vsem gledalcem in gledalkam. Kandidatka za dobrotnico leta, ki bo razglasitev lete jutri, pogovarjamo se danes je torek, jutri v sredo v Ljubljani, več boste veda povedali kasneje. To gre za nacionalni izbor in sicer revije Naša žena. Poprej so bili izbori po regijah, 7 regij in 7, mislim da, nekaj moških, nekaj žensk, prihaja jutri v Ljubljano na razglasitev v Narodni galeriji. Ja, tako. Razglasitev bo v Narodni galeriji zvečer ob 6. Predtem pa smo bili pač regijski zmagovalci, tako da sem jaz za ta naš pomurski del osvojila ne več glasov in bila potem plasirana naprej za izbor dobrotnika leta 2022 na nivoju naše države. Marija, koliko vas poznam, ne bo razočarana, če ne boste zmagali na državnem nivoju oziroma na republiškem, ne na zadnje, nominacija med 7 ljudi z cele Slovenije, že to je nekako, pa ne bom rekel, majhna zahvala za vaše delo, za vaš trud, za vse, kar ste ga postorili na tem področju, pa vendarle tudi neko zadovoljstvo. Ja, jaz sem bila vesela že same izvolitve, torej na tem regijskem nivoju, ker sem dobila torej največ glasov in kot so mi povedali na vestniku, sem dobila veliko glasov tudi iz celotne Slovenije. Moram reči, tudi sedaj je veliko podpore iz celotne Slovenije. Res je, da imamo znance, lahko rečem, v vseh regijah, drugače pa so se mnogi naši prijatelji, znanci, tudi moji sorodniki so se zelo angažirali in veliko mi je reklo, da se to zaslužim. Očitno so prepoznali moja majhna dela, čas je tudi velika, o tem bova še kakšno rekla. In meni to ogromno pomeni, že sama nominacija, tako da ne, jaz ne bom razočarana. Ljudje izbirajo še pač danes in bodo pač izbrali enega izmed nas 7 in če bom jaz, bom vesela, pa tudi drugače sem ponosna na to, da sem v samem ožjem izboru. Vsak se zagotovo zasluži, ne na zadnje. In dokaz, kar ste povedali, Marija, dobrota daleč seže. Ne samo onkraj plotu sosedovega, kot bi rekli tukaj, ali pa samo v pokrajini, v deželi, v Muri, ampak seže po vsej Sloveniji, prepoznavni ste, poznajo vas predvsem zaradi vsega, kar ste postorili, k temu se vam vrnila. Marija, se dobrote priučiš, naučiš. Je to del vzgoje v domači hiši, doma, kjer ste odraščali, ali pa je to tudi že položeno deloma v zibelko? Jaz mislim, da je dosti dobrote človek prepoznal, kaj, ali pa je ob samem življenju v ožji družini. Jaz sem to prepoznala že kot otrok, moja babica je bila zelo takega dobrega srca in imam zelo lepe spomine na njo, tudi moja mama. In jaz se spomnim, da smo velikokrat so pri nas prenočevali kakšni prodajalci suhe robe, cekarjev raznih, ne vem še česa. In najprej nas je bilo tega nekak strah nekega tujega človeka. Kasneje pa sem videla, da so to taki skromni ljudje, ki so šli, bomo rekli, s trebuhom za kruhom, z izdelki, ki so jih pač naredili in vedno so nam tudi pustili kakšno kuhalnico ali kaj takšnega, neko pozornost. In tako, da mene niso posebej govorili, treba biti dober. Jaz sem preprosto to videla. Občutila sem to. Tudi ob mojih, moji drugi sorodniki, vaščani, nekako vzgled je tisti. Jaz sem vedno še prepričana, da vrednote se tudi prizgajajo z samim vzgledom. Ne zgovorjenje, bodi dober, da ti to vidiš. Mm-hmm. Marija, da ne bova pozabila ali pa treba dodati k temu, ste že vrsto let Ljutomerčanka, čeprav ste rojeni in vaša domačija je na Dravskem polju. Ne? Zato ste zdaj govorili o tistem otroštvu ranem. Ne? Moja domačija je na Ptujskem polju, v Lukariji.
Jaz sem ponosna na to in se v te kraje rada tudi vračam. Ne nazadnje imam tam veliko sorodnikov, prijateljev, s katerimi še vedno gojimo prijateljstvo in imam zelo lepe spomine. Tam sem hodila v osnovno šolo, srednjo šolo na Ptuj in se pred 44 let bo letos preselila v najprej na Spodnji Kamenščak, odkoder je moj mož doma, nato v Ljutomer in že 33. leto živim v enem predelu Ljutomera na Juršovki, tako da že več časa sem tukaj kot na Ptujskem polju. In rada tukaj živim, velika, številna prijateljstva smo stkali in mi je lepo tukaj. Kar dodajam, samo še vrata vajnega doma z možem so zmeraj odprta za vse dobro misleče ljudi, ki pridejo mimo, veliko prijateljstvo. Sicer pa tudi poklic ste izbrali že malce takole v dobroti, ne? Univerzitetna diplomirana socialna pedagoginja, kar pomeni, da ste se za socialo v neki obliki tudi profesionalno odločili, Marija. Ja, to sem se odločila na neki način že po srednji šoli, ampak po srednji ekonomski šoli so me povabili, da sem poučevala administrativne predmete, torej stara 20 let, se začela tudi izobraževati iz področja, torej pedagoškega področja. No in po dveh letih sem videla, da vseeno me vleče v socialno delo in sem šla študirati socialno delo. In kasneje, ko sem se zaposlila 91. leta v vrtcu, pa sem se odločila 5 let kasneje sicer za izredni študij socialne pedagogike in leta 2000 tudi diplomirala. Tako da moje profesionalno delo je bilo ves čas na neki način tudi izobraževanje tako za pridobitev neke formalne izobrazbe, kot tudi za dopolnitev svojega znanja. Kajti znanje vemo hitro zastara in je potrebno ne slediti. Vse do leta 2015, ko sem se upokojila. Marija, čeprav seveda velika odgovornost, bili ste ravnateljica Ljutomerskega vrtca toliko in toliko let, pa vendar ste uživali v svojem delu z vzgojiteljicami, z otroci, spomnim se različnih nastopov vsega drugega, bili ste eno pogonsko gorivo, bomo rekli, ali pa tista ženska, ki je seveda tudi sprejemala novitete in vse drugo, uvajala vrtec in ja, lepe spomine, brško ne. Zelo lepe spomine imam. Veliko smo delali, trdo smo delali. Bom rekla, smo sledili tudi novostim, zaznavali potrebe otrok, družine in tako naprej. In lahko rečem, da naš celotni kolektiv je bil vpet v izobraževanje in potem tudi izvajanje različnih dejavnosti, projektov. Naše zaključne prireditve so bile enkratne. Tudi sama 70-letnica vrtca v Ljutomeru, mislim, da je bila nekaj enkratnega, ker smo prav prikazali skozi ples, skozi igro 7 značilnosti Prlekije in potem tudi samo druženje kasneje, to je bilo nekaj enkratnega in to je bil nekje konec ali zaključek moje profesionalne poti. Rada se vračam tja, grem na obisk, da je nas tudi povabijo. V glavnem, ohranili smo dobre, korektne odnose, tudi v tej akciji so me podpirali, moram povedati, in kar jaz sem bila vedno ponosna na naš kolektiv, pa mislim, da tudi oni na mene, da je šlo za eno vzajemno spoštovanje, sodelovanje in tudi z tistega časa imam veliko prijateljstev po celotni Sloveniji. Marija, kljub obilici dela, kljub predavnosti, pa vendar ste še našli vedno neki čas, neki čut, ki vam je dajal, treba še pomagati ljudem v lokalni skupnosti, v družbi, ki potrebuje pomoč. Opravili ste usposabljanje na Rdečem križu, kolikor se seznanjam, in potem leta 1991 smo v Ljutomeru od enih prvih župnijskih Karitas dobili ustanovljena. Tam ste aktivni od vsega začetka in vrsto let, ne vem, če od začetka že tudi tajnica Ljutomerskega Karitasa. In to je zgodba, ki praktično je dolga 30 let in še več. In tu
ste se marsičemu odrekli, predvsem svojemu času, svojemu prostemu času in poskrbeli za tiste, ki so dobroto potrebovali. Ja, resnično, mi smo 91. leta ustanovili župnijsko Karitas. Prvi predsednik je bil takratni župnik, naš sedaj upokojeni, monsignor Izidor Velebere. In smo kar aktivno zastavili naše delo, se tudi izobraževali z tega področja. In jaz sem ostala predana delu v Karitas vsa leta in že takoj, ko smo ustanovili, smo začeli tudi z dobrodelnimi kulturnimi prireditvami ob materinskem dnevu, najprej v dvorani župnijske, potem pa vrsto let v Domu kulture v Ljutomeru, letos je bila 32. prireditev. In lahko samo rečem, da so bile to čudovite prireditve. To je bila potrditev mnogih, ki so ves čas radi, vsa ta leta radi pridejo na našo prireditev. Mi smo gostili znane Slovenke iz celotne Slovenije, različne glasbene goste. Vedno smo vključevali domače, torej šole, vrtce, domače glasbene in druge izvajalce. Torej, nekje bom rekla, osnovni koncept te prireditve je ostal vsa leta enak, ampak mislim, da nikdar ni bil dolgočasen, vedno se je našla kaka zanimivost in tudi mislim, da letošnja je bila čudovita in odmevi so bili silno pozitivni. Vedno smo zbirali tudi sredstva, smo povedali s kakšnim namenom, za pediatrično kliniko, za različne zdravljenja po celotni Sloveniji, za dvigala in tako in letos recimo za ta instrument za paliativno oskrbo in tudi za zdravljenje otrok z redkimi boleznimi. In letos sem bila presenečena, koliko smo zbrali, 3780 evrov, to ni malo. In jaz sem ponosna na vse, ki so vsa ta leta z nami sodelovali ali v ozadju pripravljali prireditev ali pa samo bili aktivni udeleženci, tako da res in izrekam samo lahko iskreno zahvalo. Ker mogoče bi povedala to, moje karitativno ali drugo delo, tako na župnijski ravni kot na lokalni ravni, ni bilo tisto individualno. Jaz sem vedno iskala sodelavce, ljudi, ki so motivirani bili za neki projekt, za neko dejavnost in lahko pohvalim samo in rečem, da sem vedno našla ljudi, ki so mi bili pripravljeni slediti. Včasih so bile moje ideje morda komu nenavadne, ampak z dobro voljo, z enim konstruktivnim sodelovanjem smo marsikaj izvedli. No. Danes, ko predstavljamo Marijo Pušenjak, kandidatko za dobrotnico leta, seveda podeljuje se za lansko leto, tudi če bi se za predlansko, vse to velja. Marija pa kot presojevalka, kritična presojevalka družbe, lokalne skupnosti, ker govoriva o dobroti, je danes potrebno več dobrote dati ljudem, svetu, neznancem ali pa najbližjim, kot je to bilo morda pred leti. Vemo, da so stiske hude, ne samo pri nas v Prlekiji, ne samo v deželi v Muri, da pa verjetno vi skozi vsa ta leta ste najboljši presojevalec tega. Ja, dobrote je med ljudmi še vedno veliko. Jaz rada rečem, da je dobrota zlata veriga, ki povezuje ljudi. Nekoč morda so se bolj na vasi več znali pomagati drug drugemu in ni bilo toliko govora, ljudje so tudi bili skromni, so skromno živeli, pa ni bilo toliko govora o ljudeh, ki nimajo tega, nimajo onega. Danes se morda več o tem govori, ampak odzivi ljudi na različne akcije, bom rekla, za zdravljenje, za ono, so še vedno velike, ljudje so pripravljeni dati, dajo, če vejo namen in če vidijo, da je z tistega res nekaj tudi nastalo. Zdaj, kar se tiče, dan danes je veliko ljudi, ki pač mogoče težje živijo, so ljudje, ki so v stiski, pa potrkajo na vrata Karitas, Rdečega križa, so pa ljudje, ki živijo skromno,
pa tisto, kar imajo, znajo se nekako podeliti in ne iščejo neke pomoči. In zato je veliko krat jaz, ko imamo na razpolago neka živila, ki jih delimo, pa povem predstavnikom vasi, dajte mi na seznam tiste, ki morda imajo majhno pokojnino, ki so dohodki skromni, pa nikdar ne jamrajo. Dajte, povejte, da jim namenimo neki pač paket hrane ali kakorkoli že, ne? Ker prepoznavanje pravih stisk ni enostavna stvar. Ljudje se ne rade izpostavljajo, mnogi, nekateri brez problema, ne? Tako da je ne poiskati tiste res ljudi, ki potrebujejo, je zame vedno velik izziv, zato se povezujemo mi na lokalni ravni z Rdečim križem, z Lions klubom, s Centrom za socialno delo, z občino, ker meni se zdi to ena vrednota. Mi nismo konkurenca eden drugemu. Naše osnovno poslanstvo je enako. Marija, ko govorimo o dobroti, vedno pomislimo na materialne dobrine, ampak dan danes, zlasti po tem času korone, ki smo ga preživeli, pa smo ugotovili, da ljudje včasih namesto nekega priboljška ali pa neke materialne dobrine potrebujemo vendarle pogovor, srečanje. In mislim, da je tu poanta te dobrote, srž dobrote, da znamo prisluhniti sočloveku, ga mogoče s kakšnim stavkom potolažiti ali mu dati spodbudo optimističen pogled za prihodnost? Ja, jaz sem globoko to prepričana. Lahko povem čisto svoje izkušnje v času korone. Jaz, ker pač so bili omejeni stiki, sem veliko ljudi poklicala po telefonu, mnogim sem zapela po telefonu, z mnogimi smo skupaj zapeli po telefonu, potem pa tudi jaz zelo spodbujam pisanje pisem. Jaz še vedno zelo rada, ne samo voščila za rojstne dneve, godove, tudi drugače, komu napišem pismo, tudi kakšnemu invalidu, ki je predstavljen recimo v reviji Ognjišče ali kjerkoli drugje, tudi samo spodbujam pisanje pisem ali voščil in smo se z veseljem pridružili že 2 leti ideje Mlade Karitas Slovenije, Pismo za lepši dan in pa Doma starejše v Zunanjih Goricah. In smo pisali pismo tako znotraj Karitasa, nasploh tudi mnogi naši župljani so pisali, spodbudili smo tudi nekatere šole in so se odzvali, mladi naši animatorji so pisali, tako da smo mi kar dosti pisem poslali v Ljubljano ali pa v Zunanje Gorice, ko sem rekla, na ta dom starejših. In potem smo tudi mi posredovali naslove cirka 40 ljudi, ki živijo sami in so tudi ti prejeli potem pisma iz Ljubljane ali iz Zunanjih Goric. In dobila sem pozitivne odzive, so me poklicali, če sem jaz mogoče tukaj posredovala, ne, da so bili zelo veseli pisma, pa kakšne pozornosti, drobne čokoladice ali kakšne risbice ali kakorkoli že. Ne. In jaz mislim, da so osebni stiki veliko krat pomenijo več. Včeraj sem srečala nekdanjo zaposleno v vrtcu v Ljutomer, nisva mi dve bile sodelavke, ampak se že prej upokojila. In živi sama in sva poklepetale in je rekla, veste, kak ste mi polepšali danes dan, da sva malo poklepetale, ne? Nimam se včasih s kom pogovarjati, ne? In veliko je priložnosti, da, ali pa še mogoče eno stvar od včeraj. Z eno gospo, ki se poznamo že dolga leta, je imela otroke v vrtcu, pa je zbolela in je težje gibljiva in je včasih in ponoči ne more spati in potem dopoldne mogoče se zaspi ali kakorkoli in je včasih nastavim kar pred vrata. In sem včeraj enostavno pozabila je napisati, da nekaj pred vrati čaka in mi je tako lepo napisala in mi je tudi tako navdušeno povedala, kako glasuje zdaj za mene in da je spodbudila ne vem koliko ljudi, da glasuje za mene in meni se zdi, da je to več, kot če bi mi dal ne vem kar koli, recimo. Ne. Vse bogatstvo, ki ga dajemo, je v majhnih stvarih. Ne. To nam olepšuje življenje. Marija, vem, da ne boste rekli, da sem pač to povedal. Od občine ste prejeli plaketo oziroma priznanje za dobroto. Bili ste pri nekdanjem predsedniku Danilo Türku na sprejemu najprostovoljcev. Vse to je del zgodbe. Zdaj ste med 7
ali so moški ali ženske, niti ne vem, pa ni pomembno, kandidatka za dobrotnico leta 2022. Sedaj, ko se pogovarjamo, jutri bo to. Tam bo na pretek dobrote brško ne, bo dobrota kipela, ampak vseeno, držimo pesti. Deželani, deželanke sveta ob Muri za vas, naša predstavnica, ste, kakorkoli se bo izšlo že, kot ste uvodoma povedali. Z vami smo tudi v mislih, kaj reči morda za konec, Marija? Ja, jaz bom ponovno rekla, sem vesela tega izbora in jutri gre z mano še 9 mojih prijateljev, znancev, tudi sorodnikov, ki so neposredno povezani. Tako tukaj predstavnica Karitasa, s katero sva že leta in leta skupaj delava. Ne. Potem tudi povabila sem mojega brata in njegovo ženo, ker tudi on mi veliko krat da kakšno zelenjavo, ker se malo s tem ukvarjajo, da jo delim. Seveda ne smem pozabiti kot prvo mojega moža, ki gotovo je tisti, ki me podpira, ki mi tudi pomaga ali pa me veliko krat vse ne ovira pri določenih mojih podvigi, ki so včasih malo večji. V glavnem tudi naš sedanji gospod župnik, gospod Goran, gre z nami, ker je on sedanji predsednik župnijske Karitas. Skratka, povabila sem tiste, s katerimi sem marsikaj dobrega storila in ponosna sem, da so se odzvali mojemu povabilu in verjamem, da bomo jutri doživeli en taki lep večer. Kakršnekoli izid bo, jaz sem že vesela, da bom tam prisotna. Če pa bo uspešen večji, pa še toliko bolj. Ampak to mene ne bo uspavalo, da ne bi delala dobro tako na področju Karitas, kot tudi Rdečega križa. Torej, naša skupina za samopomoč 10 žensk je in jaz vodim in pa Martina Domenko. In to smo kot ena družina, me tudi zdaj podpirajo v teh dejavnostih in moje delo gre naprej. Seveda, če bom zdrava, jaz si bom za to prizadevala in dokler bo šlo, bomo delali dobro, saj je to, se mi zdi, ena plemenitost, če obogatimo nekoga drugega, ker kot drugega obogatimo tudi sebe. Jaz sem to globoko prepričana in da dobrota, je rekla moja mama, moja babica, moja tašča, dobrota se v rokah množi. Če daješ, dobiš. In jaz sem prepričana in s tem grem v jutrišnji dan. Bodi tako, Marija, veliko, veliko lepo doživetega jutri na tej slovesnosti v Narodni galeriji, ste rekli, da je zadeva. Bomo malce spremljali zadevo tudi mi. Hvala za vso dobroto, ki se nadaljuje, kot ste sami dejali, za vse dobro v imenu vseh tistih, ki so morda pozabili reči hvala za kakšno dobro stvar, ali pa vseh tistih, ki tega ne morejo postoriti. Hvala tudi, da ste se odzvali po vabilo za obisk v studio in vse dobro prihodnje z veliko, veliko dobrote in z velikim srcem tudi prihodnje. Ja, hvala tudi vam, da ste me povabili in hvala vsem, s katerimi sem delala korake na poti boljšega, lepšega življenja kjerkoli, ali je to v moji soseski, ali v lokalni skupnosti, ali tudi širše. Hvala pa vam, cenjene gledalke, spoštovani gledalci, za pozornost, da ste spremljali pogovor z Marijo Pušenjak, kandidatko za dobrotnico leta. Ja, morda še danes kandidatka, morda pa že jutri zvečer na razglasitvi dobrotnica leta Slovenije. Kdo ve? Želim vam vse dobro tudi prihodnje in kot ste slišali, tudi vi, dajte kaj dobrote najbližjim sorodnikom, tudi neznancem, ki je v vašem življenju. Pa do prihodnjič vam želim vse dobro, srečno.